Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni vroči temi na portalu domovina.je. Spoštovanje življenja od spočetja do naravne smrti bo danes tema oddaje. In spregovorili bomo prav pred pohodom za življenje, ki bo v Ljubljani, in nekatere je to že zmotilo. V minulem tednu smo videli zastavice na Kongresnem trgu, ki ponazarjajo tiste, ki so prehitro končali življenje. To je zmotilo nekatere aktivistke, kako jih je zmotilo, pa poglejmo v naslednjem videoposnetku. Ja, naša človekova pravica je, da izrazimo svoje mnenje. Mi tudi. Aha, sem ne z uničevanjem naših stvari. Se ni uničevanje, se jih lahko date nazaj, če lahko. Policija. To je strpnost, a ne? Ali kako? V imenu strpnosti. To je bil, spoštovane gledalke in gledalci, posnetek in v njem ste lahko videli tudi Saro Štiglic, ki je bila povabljena v današnjo oddajo in bi se z našo gostjo tudi lahko soočila, a je sodelovanje odklonila. Povabili smo tudi Inštitut 8. marec in gospod Niko Kovač, ki pa nam do začetka oddaje ni odgovorila na naše vprašanje. Zanimivo je, da so aktivistke vedno glasne, ko imajo poln dostop do medijev in se javno opredeljujejo do vsega živega, ampak očitno samo v kontroliranem medijskem okolju, ven iz tega pa si pač ne želijo. Kar lahko kaže tudi na šibkost argumentov oziroma dvom v njihove lastne argumente. To je sicer moje sklepanje, sami pa si naredite svoje zaključke. Lep pozdrav, sedaj želimo v našem studiu pobudnici pohoda za življenje, gospe Urški Cankar Soares. Lepo pozdravljeni. In pa lep pozdrav novinarju in sodelavcu Katoliške mladine, gospodu Urbanu Šifrarju. Dober dan. Spoštovana, začela bi morebiti kar midva, gospa Cankar Soares, razčistimo takoj. Ste za zakonodajno prepoved splava? Jaz bom tako rekla, tisti, ki smo za življenje od spočetja do naravne smrti, jaz mislim, da če rečemo, da smo pa za uzakonjen splav, nekako kontriramo sami sebi. Je pa tako, kadarkoli se pojavimo, nas najprej vprašajo, a vi hočete prepovedati splav. In jaz si želim debato obrniti v smer, kar mi v resnici lahko naredimo. Se pravi, mi lahko ozaveščamo, mi lahko naredimo nekaj dobrega za preventivo, če smo pa realni, pa mi v resnici ne moremo spreminjati trenutno nič, se vemo, kakšno imamo vlado in tudi upanje za naprej. Tako da jaz bom rekla, jaz osebno bi si želela, da bi se splav prepovedal, ker verjamem, da se vsako življenje začne od spočetja. Sem pa prinesla eno knjigo, ki je izdal Center Sara, in tale gospa, ki piše svojo zgodbo, je točno s temi besedami rekla. Ko sem jaz zanosila, sem videla in sem se vprašala, ja se, če je pa to legalno, to je pa že mogli neki ljudi preštudirati, najbrž imajo prav. Jaz sem prepričana, da dobri zakoni rešujejo življenje, zato jaz mislim, da tudi, če bi splav prepovedali, bi rešili marsikatero življenje. Precej prahu je dvignil dogajanje na Kongresnem trgu, kako ste ga doživeli in ali se vam ne zdi, da tako ena kot druga stran pri tovrstnih akcijah nekoliko preveč provokatira? Seveda, ta dogodek je bil, bi rekla tako, izvan in ko te nekdo izzove, se mi zdi, da pač vsi smo ljudje, čustva pridejo ven. Jaz zagovarjam za našo ekipo, da smo odreagirali primerno, da smo odreagirali umirjeno. Seveda je kdo mogoče lahko kakšno besedo rekel nepremišljeno, ampak naš namen je bil v štartu, da naredimo nekaj simbolnega, nekaj, kar bi lahko dalo ljudem misliti. In ja, potem pa kako so se pa stvari razvijale potem naprej na socialnih medijih, pa lahko potrdim, da se lahko tudi v kakšnih aspektih pretirava. No, tako. Jaz sama sem ga doživela, pač, kako naj rečem, me je presenetilo vse, kar se je zgodilo. Me je presenetil bi rekla, ta dekleta, ki so tako arogantno to zmetale na tla. Me je pa presenetil potem tudi odziv medijev in nekako sem kljub vsemu hvaležna, da so to obsodili v tako velikem številu. Kako ste vi doživeli vse to dogajanje minulega tedna in kje vidite največjo težavo komunikacije na tem področju?
Najprej, mogoče prva misel, ki se mi je utrnila ob tej novici, je bila predvsem to, za kakšno pogumno akcijo gre strani organizatorjev, za neko akcijo, za katero so lahko predvideli, da bo izzvala jasno v pač naši družbi neko ogorčenje, nek gnev, ampak je dejansko, mislim, da če trdno, mirno se zavzemaš za neko stvar, še posebej pač neko tako temeljno, kot je življenje, potem ne moreš tega zadrževati zase, moraš to sporočilo prenašati v družbo. Ampak mnogokrat se pač ustavimo pri tem in si ne upamo tega izraziti. Tukaj pa so si res drznili nekaj storiti, kar pač v Sloveniji z tega pola, ki zagovarja življenje, zelo redko vidimo. No, druga stvar, morda ob pogledu na to, tako kot je rekla gospa Urša, arogantno akcijo uničenja teh zastavic, bi predvsem se mi je utrnila neka metafora, da pravzaprav gre pri tem za naš odnos do nerojenih otrok, ne, kot družba. Glih s takim arogantnim odnosom, takim dušebrižniškim, mi v bistvu uničujemo življenja, ne, prekinjamo, ne, ubijamo življenja najbolj pač nedolžnih nerojenih otrok, ne, z podobnim načinom razmišljanja, kot so se recimo ta dekleta lotila teh zastavic, ki so jih zmotile, ne. Tako, no. Gospa Soares, predsednica države je umaknila aktivistko, ki je skupaj s prijateljicami podrla vaše zastavice iz svojega posvetovalnega telesa za mlade. To ste pozdravili, kljub temu pa je predsednica ponovila svoje stališče do splava, ga podpira in bila jasna tudi proti molitvi pred porodnišnico. Vaš komentar? Ja, meni so bila ta njena stališča že tudi prej znana, tako da me niso nič presenetila. Kar pa bom rekla, je pa meni se zdi, jaz sem zelo vesela, da je ta debata prišla v javni prostor, ker je predolgo vladalo neka vrsta zarota molka in sem vesela, da se je ta tema odprla, ker to da ljudem nek povod, da začnejo razmišljati in mogoče pa se je kdo ob vsem tem dogajanju vprašal kakšno novo vprašanje, ki se do zdaj še ni vprašal. Predsednica je bila kritična do poimenovanja splava kot umora. Prav v tej temi so kritične tudi aktivistke. Prav tako vidimo, da se vse te zgodbe nekako povezujejo z idejami desnice in desnega pola. Kako odgovoriti na to? Ja, mogoče se moramo vprašati, a je dejansko to neka stvar ali pa ideja desnega pola, ne? Ker že, če pogledamo Slovenijo, naše politično stanje, a drži, da so stranke, ki jih imamo za desne, v opoziciji ali pa na poziciji neke izpostavljajo to temo, a zagovarjajo življenje. Ne vem, če ne. Jaz bi kvečem, oziroma tisto, kar se mi zdi, da je res povezano, je bolj, se pravi, katoliška vera, ker je pač eden edinih temeljev danes, ki dejansko verjame v to varovanje življenja in v to, da ni to nekaj, s čimer lahko delamo, kar želimo. Tako da neločljivo za to vero in tudi za tradicijo, našo tradicijo, ki pač neposredno izhaja iz te vere, tako so živeli naši predniki. To je tisto, kar je gotovo povezano z tem. Vendar pa spet lahko ločimo to, da se tudi to lahko zlorabi, torej varovanje življenja lahko zlorabi pač kot neka ideja, ki služi pridobivanju volivcev ali pa tako naprej. No. Ali ne gre pri teh vprašanjih za nekako relativizacijo življenja? Vidimo, tukaj ne smemo govoriti pri splavu o umoru, pri evtanaziji ne smemo govoriti o umoru s pomočjo. Ali smo prešli tisto mejo, da je življenje še nekaj vredno? Ja, jaz mislim, da moramo prepoznati tukaj, da ne gre za neko idejo, ki bi jo vzela desnica in jo forsirala kot neko svojo ideologijo, ampak da se je dejansko ravno obratno zgodilo. Torej,
tradicija, vera in pač danes recimo, da desni pol povezujemo tudi s tem. Tukaj je nek dom teh idej, ki so naravne, ki so vsakemu človeku jih ima v svoji vesti. Prav obratno je pa pač ta današnja, čemu rečemo, levica, tista, ki je dejansko neko ideologijo kontra življenju uporabila zase. Ne, pa niso zdaj za to krivi ne vem, posamezni levičarji ali pa člani strank. To je pač agenda hudiča, ne? To je pač agenda zla, ki se potem pač manifestira in tako naprej v različnih stvarih. Ne? Sara Štiglic, kot sem že omenil, ki smo jo povabili v današnji studio in se je opravičila, da je ne bo, in je bila ena od pobudnic razdora podobe, ki jo lahko naše gledalke in gledalci vidijo na panoju za vama, je dejala oziroma trdi, da ste ženske, ki so opravile splav, označili za morilke. Ali to drži? Jaz to zanikam. Jaz se osebno res trudim, da bi uporabljali besede, ki bi izražale sočutje, ne glede na to, kaj si jaz mislim, recimo. Ampak jaz sem prepričana, da za naš slovenski prostor, za ta, bi rekla, tako sorazmerno kratek čas, ko je ta tema, bi rekla, lahko tako javna, se mi zdi, da smo še premladi, da bi uporabljali take močne besede, zato se jih jaz želim izogibati in si v prvi vrsti želim in sem prepričana, da je pohod za življenje tudi priložnost, da tem mamam, ki so šle skozi izkušnjo splava, pokažemo sočutje in zato tudi one pridejo. So prišle vsa leta do zdaj in tudi letos bojo prišle in ena bo tudi imela lahko svoje pričevanje. In če bi jih mi označevali kot morilke, sem jaz prepričana, da nobena ne bi želela biti v naši bližini. Tako pa one doživljajo, da nekdo v resnici prepozna, da je ta njihov otrok bil človek in to nekako olajša to njihovo notranje občutje, ki so ga vsa ta leta s sabo nosile. Tako da jaz si želim, da bi res to sočutje bilo nekako opazno, ki ga želimo sporočati. Moram se ustaviti še pri nekih tweetih, ki smo jih brali v teh dneh, pa tudi, kar pravi gospa Štiglic, zapisala je: moja odločitev je, da bom vedno, ne glede na to, ali bom morda ogrozila svoj položaj, delovno mesto, celo življenje, stala na strani žensk, človekovih pravic in zatiranih družbenih skupin. Tako trdi. Če ona stoji na strani žensk, človekovih pravic in zatiranih družbenih skupin, na čigavi strani pa ste potem vi? Jaz sem na strani žensk, ampak na tisti strani globoko v njihovem srcu, ker jaz sem prepričana, tudi kot vernica vem, da je Bog v naše srce zapisal v našo vest stvari, da jih lahko mi sploh živimo. In jaz recimo na tem dogodku je po nekem času prišla tudi gospa, ki je imela samo izkušnje splava in smo potem tudi ugotovili, da je tudi zelo močna aktivistka in je s temi puncami verjetno povezana. In ona se je kar tresla tam, se je kar tresla od živčnosti in meni je to bil znak, da ona blazno trpi zaradi tega, kar je šla skozi in jaz ti tega resnično ne privoščim. Tako da jaz si želim, da bi ona prišla do lastnega miru, da bi prišla v spravo sama s sabo in z Bogom in s tem otrokom. Zato bom vztrajala naprej pri teh dogodkih, ker sem prepričana, da s tem v resnici pomagamo ženskam, kot sem že tudi prepovedala. Umik aktivistke pri predsednici države mnogi pozdravljajo, še več jih je kritičnih zaradi tega. Kljub temu pa ostaja pomislek, da je teh aktivistov drugje še veliko. Kako škodljivo so lahko njihove ideje oziroma njihovo početje za družbo nasploh? Torej, sam ta pojav aktivizma oziroma tega, da se razvije burna debata na tej ravni, se mi zdi, da ni nujno slab, sploh če prekine z pač nekim vsegliharstvom ali pa z nekim se pravi navideznim slogaštvom, ki pač v resnici pač nima nobenega temelja in ne more obstati in je samo mešanje megle.
Tako da samo po sebi pač lahko tako debato pozdravimo. No. Aktivistka Nika Kovač je početje pro-life skupin, kot smo že omenili, molitev, pa tudi postavljanje zastavic, označila za tiho in sistematično nasilje. Ste torej nasilni, gospa Cankar Soarš? Veste kaj, mi se moramo zavedati, kakšno moč imajo besede. Naprimer, če vam nekdo reče, da ste vi proti pravicam, če oni nečem takemu dogodku, kot je iztrgati ali pa izstradati otročka v maternici, rečejo pravica, potem jaz nočem biti tista, ki nekomu odzema pravice. Ali pa če mi rečemo temu, da ženska, ki je noseča, ki je zdrava, ki je z njenim telesom vse v redu, dobro funkcionira, gre na operacijo, ki naredi nekaj tako invazivnega, da vzame iz tega naravnega procesa otroka ven. Če temu mi rečemo zdravstvena oskrba, kdo želi biti proti zdravstveni oskrbi? Nihče, ne? In če mi temu, da izrazimo svoje mnenje, ki je drugačno od gospe Nike, rečemo nasilje. Kdo želi biti nasilen? Nihče. Ne? Mi se ne želimo identificirati s takimi negativnimi besedami in zato oni lahko opletajo z njimi, ker so zelo močne. In kar mene v resnici najbolj skrbi je, da je taka oseba, ki s takimi besedami operira proti ljudem, ki se z njo ne strinjajo, da je taka oseba postavljena v ta strateški svet, ki ga je ustanovil gospod Golob. Ki naj bi bil proti sovražnemu govoru. Tako, ki naj bi bil proti sovražnemu govoru. Meni je to zelo, zelo zaskrbljujoče. Tako da jaz sem prepričana, da se moramo mi kristjani in mi, ki smo proti splavu, zavedati teh besed. Tudi recimo beseda splav. Kaj beseda splav pomeni? Da greš ti z nekaj drvami čez reko. To nič ne pove o tem, kaj se z otrokom v resnici zgodi. Da otrok umre nasilne smrti, nehumane smrti. In jaz mislim, da moramo uporabljati besede, ki niso na njihovem zelniku zrasle. Tiho in sistematično nasilje. Gre za pregrobe besede, gospod Čifrer? Nasilje pač je jasno, kje je tukaj nasilje, ne? Zdaj tudi, če si poskušam predstavljati, da bi, kot je mislim, da Nika Kovač še enkrat svitnila, ne, da sem ženska na poti narediti splav in vidim to, ne, čeprav si mogoče malo težji zdaj se predstavim v drug spol, ampak mlajše generacije upajmo sicer, da ne, ampak je videti, da jih bojo tudi tega naučili, ne. Skratka, če si to poskušam zamisliti, bi bil pač zelo vesel, če bi videl nekaj, kar bi mojo odločitev, za katero pač bi mi vest nekje globoko, morda zelo globoko in potlačeno, ampak vendarle pravila, da je napačna, da je zla, pa bi mi potem pač nek tak zunanji dejavnik zopet vzbudil ta glas in bi se zaradi njega morda sesul, morda bi prišel v neko stisko, ampak bi me ta stiska obvarovala pred enim tako velikim zlom, ne samo za otroka, ampak tudi za to žensko, bi bil verjetno, morda ne takoj, ampak čez čas pa sem prepričan, da hvaležen takemu tihemu in sistematičnemu nasilju, kot so zastavice. Ampak, kot pravi Nika Kovač, je vse to pritisk in je to del jasne agende. Češ, da se posamezna ženska odloči za splav, vidi, da nima te zastavice na Kongresnem trgu, vidi molitev pred porodnišnico. Vse to je del pritiska, del agende. Kakšne? Za življenje preprosto, ne. Hvala Bogu, da je bil tak pritisk, ne, znova pač lahko to rečem. Čeprav sem prepričan, da prvotni namen recimo molivcev pred porodnišnico ni to, da bi spravljali pač žensko v stisko, ampak preprosto reševati življenja in z prošnjo Bogu, ne. Je pa sigurno zdaj to lahko pa tudi konkretno vpliva, ne, na koga in pač hvala Bogu, če je to pritisk v to, da se ne zgodi nekaj slabega, ampak se zgodi kaj dobrega. In če rešimo eno življenje, rešimo zelo veliko, prosim. Ja, jaz sem želela nadaljevati tukaj.
Jaz bi tudi vprašala, recimo v Sloveniji imamo en primer gospe, ki je obdržala svojega otroka prav zaradi molitve pred porodnišnico. Če bi njo vprašali, je bilo to nasilje, jaz mislim, da bi ona rekla, to je bil eden najbolj pomembnih dni v mojem življenju. In v Ameriki, ko imajo samo klinike, samo za splave, imajo takih zgodb še in še. In jaz mislim, da te zgodbe, konkretni primeri, nam lahko res potrdijo, da to ni nobeno nasilje, ampak to je pomoč. Več tisoč žrtev splava je letno, na svetu lahko govorimo o več milijonih. Zdi se mi, da te številke ne pridejo v ospredje, tudi jih ne želimo devati na veliki zvon, pa vseeno je prav, da rečemo kakšno v njih, ker v tej zgodba ni pereča samo v Sloveniji, je pereča v celotni Evropski uniji, kjer vidimo, da nataliteta pada, kjer vidimo, da je prebivalcev vse manj, dela pa na konec koncev vse več. Jaz mislim, da prav zato bil ta dogodek na Kongresnem trgu tako pomenljiv, ker je v bistvu ena zastavica predstavljala en šolski razred. In če si ti predstavljaš, da je teh 190 šolskih razredov, to je recimo za eno tako manjšo šolo bi lahko rekli 10 šol otrok. In ko ti eno tako številko postaviš v perspektivo, te to mora dotakniti, to mora dotakniti. In če pogledamo, koliko je teh izgubljenih človeških življenj, potencialov ljudi na celem svetu, je to res svetovna katastrofa. In jaz mislim, da mi se bojimo govoriti o težkih temah, ker imamo že tako dosti problemov v svojem življenju. Kdo si na koncu svojega dneva želi še o eni dodatni težki temi govoriti? Ampak ne bom pozabila enega gospoda, ki je bil na enem od naših izobraževanj in ko je slišal številko med 40 in 60 milijonov ljudi na leto, ki umrejo za posledico splava, je on bil tako pretresen, da je o tem rekel, zakaj jaz tega nisem prej vedel. Preden povabite na sobotni shod, pohod za življenje, še mora biti nekaj besed o molitvi. Večkrat smo omenili molitev pred porodnišnico. Pred nami pa je tudi prva molitev rožnega venca na Kongresnem trgu v Ljubljani, v organizaciji Katoliške mladine. Gospod Urban Šiferer, gotovo pričakujete, da se zna zgoditi, da boste deležni tudi podobnih provokacij, kot so bile v minulem dnevu na Kongresnem trgu v zvezi z zastavicami, pa mora biti najprej nekaj besed o tej molitvi. Zakaj? Odkot ideja? Torej preprosto, katoličani nimamo samo pravice, ampak celo dolžnost, po mojem, tudi javno moliti. Seveda ne, da bi se razkazovali ali pa karkoli podobnega, nujno mora to izhajati iz globoke osebne vere, ampak drži pa tudi, da vera z globokimi koreninami pač ne more drugače, kot da tudi svojo krošnjo pač razpira in so njeni sadovi vidni, ne. In zdaj, ko pač spremljamo, v kakšnih težkih časih je in naša družba in koliko zla se pač javno manifestira redno na naših trgih, na naših ulicah, je absolutno naša dolžnost, da pač temu zlu stopimo nasproti z molitvijo, torej za tistim pač, kar lahko storimo, ne. Zakaj pa ravno zdaj? Zdaj zagotovo je to neka ideja, ki je v zadnjih časih prakticirana po mnogih tudi tujih deželah, ampak nasplošno pa pač ni nekaj novega. Samo danes se nam zdi, da je to nekaj kontroverznega, zato ker smo pač vero potisnili v izključno zasebno življenje in se nam zdi, da pač v nek javni prostor sploh ne spada. Kar pa seveda ne drži, ne. Pa se bojite morebiti kakšnih provokacij pri molitvi 13. oktobra? Verjamemo, da je pač možno ali pa odvisno zdaj od odmevnosti, ampak morda celo pač verjetno, da se kaj takega zgodi. Mislim pa, da se jih ne bojimo, ker, tako kot sem rekel, to izhaja iz globoke vere, globokega prepričanja, da je to nekaj, kar je prav in tudi nekaj, kar prepuščamo Gospodu. In mislim, da so tudi z enako mirnostjo verjetno pri pohodu za življenje postavili te zastavice in pač, če greš za to naravnanostjo, te tudi provokacije
ne vznemirijo. Konec koncev nam je tudi Jezus Kristus sam napovedal, da lahko pričakujemo pač nasprotovanje, če bomo sledili njegovemu nauku. Javna molitev na Kongresnem trgu. Jaz sem vesela te pobude in se mi zdi, da ta svet potrebuje odločnih in jasnih moških, tako da mislim, da to so. Pohod za življenje, imate že kakšne številke, približno koliko ljudi naj bi se ga udeležilo, tudi ali se bojite provokacij? V minulih letih so bila, tako da so vam morali spremeniti celo pot pohoda po Ljubljani, morali ste spremeniti program, pa vas to ni ustavilo. Vas bo morebiti letos, glede na to, česar ste bili deležni minulo sredo. Veste, pohod za življenje poteka po celem svetu. In po celem svetu se srečuje s podobnimi težavami. In tudi vsa ta leta, ki ga delamo, smo imeli kakšne provokatorje. Jaz sem prepričana, da so se policisti v teh letih naučili, da gre za stvar, s katero vzamejo resno in so nam tudi zelo dobro pokrivali naš dogodek. Tako da se res iz tega vidika varnosti v resnici ne bojimo tega dogodka in se ga res veselimo. In jaz mislim, da bo res spet en lep dogodek, poln veselja. In lepih zgodb, ki bojo lahko nagovorile udeležence in tudi širšo javnost. Zato res vabim vse ljudi in vse, ki poslušajo, da pridejo, da pripeljejo svoje domače, naredijo kakšen zgovoren transparent in da so del te lepe zgodbe, ki jo mnogo kdo želi utišati, ampak da res lahko pokažemo, da se ne pustimo in da se ne bomo pustili ustrahovati, ampak da smo pogumni kristjani, pogumni tudi mogoče ne kristjani, vsi lepo vabljeni na tako. Ne boste pa izpostavili tokrat zgolj in samo splava, v celoti boste govorili od spočetja do naravne smrti, tako da se boste dotaknili tudi samomora s pomočjo oziroma zakona, ki je v parlamentarni proceduri. Še mora biti za oba stavek ali dva prav o tem, ali se vam zdi, da smo to vprašanje postavili, kot sem že prej vas vprašal, gospod Čifrar, zelo na en takšen ne vsakdanji oziroma bolj vsakdanji meni, češ smrt pride, gre, eutanazija, da sploh ni debate, ali imamo o tem, ali so strokovna mnenja temu naklonjena ali niso. Vidimo, da so zdravniki precej proti, prav tako medicinsko osebje. Ne? Se vam zdi, da hočemo to vprašanje pripeljati kar tako mimo stroke, tako kot vprašanje splava, mimo stroke, mimo vsega v javnost? Kolega Šifrer. Ja, jaz bi morda poleg vsega, o čemer je bilo, kar se tega tiče, že govora, se pravi, da vsi pač strokovnjaki nasprotujejo temu, tako iz pač recimo krščanskih kot tudi pač drugih vrst, bi izpostavil morda še to, kar vidimo v ozadju, to je pa naš popolnoma spremenjen in zgrešen odnos do smrti, ki ga imamo v naši družbi. Če so še naše babice in detki vedeli, da smrt pač ni kar nekaj, zaradi česar morda nekateri občutijo bolečino, nekateri ne, ampak da je to trenutek sodbe tudi, ne? Da je to trenutek, ko prideš pred sodnika, torej kaj se je dogajalo v tvojem življenju, kaj si počel in od tistega trenutka smrti, ne, kakšen umreš, a umreš v milosti ali ne, je odvisna tvoja večnost, torej sploh ta dimenzija večnosti, da je sploh kaj več od tega življenja tukajšnjega. To je tisto, zaradi česar se sploh lahko pogovarjamo o takih neumnostih. Ne. Gospa Cankar Soares, torej so na pohod povabljeni tudi vsi tisti, ki so proti tem zakonu in ki imajo radi življenje. Ja, res prisrčno povabljeni vsi, ki se ne strinjajo s temu, kar želimo reči, s medicinsko usmrtitvijo, zastrupitvijo bolnih in ostarelih, ker še enkrat bom opozorila na moč besed, ker ko ti nekaj ponavljaš, neko tujko, eutanazija, ki ni nič oprijemljiva, potem se to kar normalizira kot splav in postane kot nekaj normalnega v naši družbi, ampak mi se moramo temu zaprostaviti, to ni normalno, da se ljudem jemlje življenja, če tudi trpijo, ampak moramo osmisliti, tako kot je tudi že bilo slišano, pomen trpljenja in smrti in se na ta trenutek tudi dobro pripraviti
in poskrbeti za boljšo paliativo, tako da tudi o tem bomo nekaj spregovorili, tako da res vabim tudi vse starejše oziroma vse, ki so proti medicinski zastrupitvi. Iskrena hvala za vajina razmišljanja, želim obema vse dobro. Najlepša hvala. Hvala lepa, ker ste spremljali tokratno vročo temo. Lahko se naročite na naš kanal na YouTubu ali pa nas spremljate na portalu www.domovina.je ali pa se naročite na tiskano izdajo našega tednika in tako podprete neodvisno novinarstvo. Želim vam vse lepo in vse dobro.